Čestitke za tole zmago, odločilo je tisto, kar ste napovedovali, vaša obramba, predvsem v drugem polčasu. Ja, ravno tako, kot ste rekel, v prvem polčasu naša obramba ni bila na nivoju. Počasno smo se dogovorili, da to popravimo. Res nam je uspelo, pokrili smo potem, ustavili smo Mariča in Fendreta, ki sta nam v prvem polčasu povzročali velike težave. In mislim, da na koncu zasluženo zmagali, čeprav smo praktično sami z nekaj napakami na koncu prišli v končnico, ki bi se lahko obrnila tudi drugače. 5 krogov, 4 zmage, ste to pričakovali pred začetkom sezone? Ja, blago bi, če bi rekel, da smo pričakovali, mi smo šli iz tekmo v tekmo, verjeli smo, da smo dobro pripravljeni, da dobro treniramo in zdaj se to tudi kaže, je pa to še daleč od česarkoli preko nekaj pozitivnega je, ampak ne smemo na tem zaspati, moramo delati še naprej in biti s tekmo tekmo, pa bomo bili bolj, kaj bo to na koncu pomenilo. K šoštanski Elektri so se vrnili tudi navijači, tudi danes jih je bilo kar precej v Šentjurju. Ja, res je, velika zahvala gre njim, vzdušje v klubu je zaenkrat odlično in upam samo, da bo tako tudi ostalo, tudi v primeru kakšnega poraza. Napoved srečanje za Partli, ne bo lahko, pa vendar ste favoriti. Ja, res je, glede na to, da gramo doma, smo favoriti, vendar stari rek pravi, favoriti ne zmagujejo vedno, to velika previdnost pred to tekmo, maksimalna koncentracija in upam na nove dve točke.